Jože Plečnik, eden izmed največjih slovenskih arhitektov, se je rodil 23. januarja 1872 v Ljubljani. Letos takoj praznujemo 150. obletnico rojstva. Dodaten razlog za slavje o pomembni obletnici je zagotovo tudi dejstvo, da so bila nekatera njegova dela pred kratkim uvrščena tudi na UNESCO seznam svetovne kulturne dediščine. Muzej novejše zgodovine Slovenije je v sodelovanju z Ljubljanskim gradom, Slovenskim etnografskim muzejem in Plečnikovo hišo pripravil razstavo, ki preko zgodovinskih fotografij predstavlja Plečnikovo UNESCO dediščino v Ljubljani. Fotografije predstavljajo prostor pred Plečnikovim posegom, potek gradnje objektov in njihovo vlogo v urbanem prostoru. Jože Plečnik se je rodil v Ljubljani kot tretji, predzadnji otrok v družini. Svoje šolanje je začel v domačem mestu in nadaljeval v Gradcu. Študirati se je odpravil v prestolnico, na Dunaj, kjer ga je opazil znani dunajski arhitekt, ki je bil tudi profesor na fakulteti, Otto Wagner. Sprva je Plečnik pod njegovim mentorstvom nabiral izkušnje, nato pa se je uspešno vpisal na študij arhitekture, ki ga je zaključil kot eden izmed najboljših Wagnerjevih diplomantov. V nadaljnjih letih je v cesarski prestolnici pustil pomemben pečat. Leta 1911 je sprejel delo profesorja na praški umetno-obrtniški šoli. V naslednjih 10 letih, ki jih je preživel v Pragi, je bilo večjih naročil sicer manj, a kljub temu se je v šolskih delavnicah seznanjal z novimi tehnološkimi vprašanji, kar je kasneje pomembno vplivalo na njegov slog gradnje in izbiro materialov pri projektih. Leta 1921 se je preselil v Ljubljano, v relativno majhno mesto v novo nastali kraljevini SHS. Tu je ostal in ustvarjal vse do svoje smrti leta 1957. Vrednost Plečnikove dediščine je z uvrstitvijo na svoj seznam potrdil tudi UNESCO. Na seznam so se uvrstili Trnovski most, Mirje z rimskim obzidjem, Žale, cerkvi svetega Frančiška in svetega Mihaela na Barju in tako imenovani Vodna os in Kopenska os. Prvo se stavljajo na brežje Ljubljanice ter mostovi čez njo med Trnovskim pristanom in zapornicami, drugo pa Vegova ulica, Križanke, Nacionalna in univerzitetna knjižnica, Kongresni trg in Park Zvezda. Kratko predstavitev bomo začeli pri Kopenski osi, po kateri se bomo odpravili v smeri z juga proti severu, od njegovega domovanja v Trnovem do Kongresnega trga. Prvo delo, na katero naletimo na Kopenski osi, je most, in sicer Trnovski most, ki ga je Plečnik zasnoval v sklopu urejanja ljubljanskih nabrežij, a kljub temu sodi v tako imenovano Plečnikovo kopensko oziroma zeleno os. Zasnoval ga je kot preddverje Trnovski cerkvi. Širina mostu daje občutek prostornega trga, štiri piramide pa optično utrjujejo tektoniko mostu. Nadaljna pot nas vodi do Križank, ki so zadnje obsežnejše Plečnikovo delo, ki sta ga po arhitektovi smrti dopolnila njegova učenca Anton Bitenc in Viktor Molka. Plečnik je velikemu samostanskemu kompleksu, ki so ga po koncu druge svetovne vojne nacionalizirali, vlil gledališko vsebino. Dvorišče je na novo tlakoval, fasadi je dozidal lože po zgledu gledališč. Po Plečnikovi smrti se je izkazalo, da dvorišče ni primerno za gledališke uprizoritve, zato so novo gledališče postavili v samostanskem vrtu, dvorišče pa so uredili kot preddverje. Od Križank nas proti severu vodi Vegova ulica, ki deluje kot hrbtenica Kopenske osi, s katero je povezana velika večina projektov na omenjeni osi. Plečnik je začel s prireditvijo ulice leta 1932. Ulica stoji na mestu nekdanjega jarka ob srednjeveškem mestnem obzidju, ki je danes delno ohranjeno. Glavni motiv na ulici je dvignjen park na nekdanjem obzidju, ob katerem so nanizani herme glasbenikov, pred nacionalno in univerzitetno knjižnico pa stojita spomenika slovenskim jezikoslovcem. Vegova ulica je najbolj zaokrožena Plečnikova urbanistična celota in predstavlja monumentalno mestno magistralo. Pogled proti vzhodu nam razkrije nacionalno in univerzitetno knjižnico, ki je eno izmed Plečnikovih najpomembnejših del. Stavba se svojo mogočnostjo navezuje na deželni dvorec, ki je nekoč stal na istem mestu. Fasada je sestavljena iz opeke in rustikalnih kamnitih vložkov. Okna so zasnovana v obliki odprtih knjig. Plečnik je knjižnico zasnoval kot tempelj znanja, kar je nakazano tudi simbolnim okrasnim vencem, ki se vije ob vrhu stavbe. Do velike čitalnice v notranjosti se vije neprekinjena, obredna pot,
ki se vzpenja z temnega stopnišča proti svetlobi, znanju. Kongresni trg in park Zvezda danes predstavljata zaključek osi. Trg je plečnik lakoval z belimi betonskimi ploščami, ki jih ločujejo pasovi temnejšega betona. V parku je predvidel zamenjavo kostanjevih dreves s platanami, a je ob tem naletel na velik odpor prebivalstva, ki so se na črtu uprli, zato je bila preureditev izvedena le delno. Park je obdal z betonskimi stebrički, kostanjev drevored pa je arhitekt vendarle zamenjal s platanami v začetku 40-ih let prejšnjega stoletja. Če se z Kongresnega trga podamo proti vzhodu, hitro pridemo do druge plečnikove osi ustvarjanja, tako imenovane vodne osi. Ta se začne na bregovih Ljubljanice pri Špici in konča pri Zapornicah. Prvi objekt, ki je umeščen na UNESCO seznam kulturne dediščine, je Čevljarski most. Zgrajen je bil leta 1932 in stoji na mestu, kjer je nekoč stal Hradeckega most, ki ga je plečnik prestavil na mesto ob tedanji mrtvašnici. Ob poglabljanju rečne struge leta 1931 je plečnik sprva zasnoval zgolj nastavek za most, kakšen pa ta bo, takrat še ni vedel. Na končani most je postavil dve vrsti stebrov, ki naj bi podpirali leseno pergolo, poraščeno z zelenjem, ki pa je nikoli ni bila postavljena. Luči so postavljene na sredino mostu, na njegovi zunanji strani. Eden izmed najbolj prepoznavnih plečnikovih pečatov v Ljubljani je zagotovo tromostovje. Plečnik je v srednjemu, že obstoječemu mostu dodal še stranska mostova. Dodanih mostov ni postavil paralelno z obstoječim, pač pa se odpirata proti Prešernovem trgu, s tem pa je dosegel enotno kompozicijo prostora med mestnim in Prešernovim trgom. Stopnišče ob mostovih, ki vodita do rečne struge, ustvarjata vtis rečnega portala, kar spominja na mostove v Benetkah. Ob strani mostov je postavil balustrade. Projekt je končal leta 1932. Zapornica je zadnja v nizu projektov na vodni osi. Služi za uravnavanje višine gladine Ljubljanice. Zapornico je zasnoval kot monumentalno mestno zgradbo, kot hišo na vodi s tremi stolpi, ki se opirajo na mogočno stebrovje. Popazen je obliv grške, etruščanske in egipčanske antične arhitekture. Zapornica s svojo masivnostjo daje občutek trdnosti in obvladovanja narave. Na UNESCO seznam sta se uvrstili tudi cerkvi svetega Mihaela na Barju in svetega Frančiška Asiškega v Šiški. Kot načrt za slednjo je plečnik ponudil že izdelan projekt cerkve v Pragi. Gradnja se je začela leta 1924 in je prvo plečnikovo delo v Ljubljani po vrnitvi v mesto. Cerkev je zasnovana v obliki klasičnega templja z osrednjim notranjim prostorom v obliki kvadra, ki daje občutek neutralnosti. Poskušal je ustvariti vtis zbranosti, ki po njegovem mnenju ustreza frančiškanskemu redu, ki je bil tudi lastnik parcele, na kateri stoji cerkev. Glavni oltar je zaradi stebrnega obhoda, ki obkroža osrednjo ladjo, pomaknen nekoliko bolj proti sredini, kar je razburilo naročnike, saj naj to ne bi ustrezalo krščanski tradiciji. Plečnik je zasnoval tudi vso cerkveno opremo in oltarje. Gradnja se je zaključila 8 let kasneje, leta 1932, ko so dokončali zvonik. Cerkev svetega Mihaela na Barju velja za pomemben plečnikov prispevek posodobitvi liturgije in njenemu prilagajanju lokalni kulturi. Zaradi poplavnega območja je cerkev dvignjena v prvo nadstropje, dostop do nje pa je uredil prek podaljšanega stopnišča v obliki mostu, ki daje občutek podaljšane centralne osi cerkve. Cerkvena dvorana je postavljena povprek, kar naj bi zbližalo vernike in duhovnika. Cerkev je grajena iz lokalnega podpeškega kamna, notranjost je po večini lesena. Gradnja je potekala med letoma 1937 in 1939. Kot smo že omenili, je bil plečnik velik ljubitelj antične arhitekture, kar je bil zagotovo eden izmed motivov pri prenovi ostankov rimskega zidu na Mirju. Ostanke južnega obzidja rimskega mesta Emona je leta 1913 rekonstruiral avstrijski arheolog dr. Walter Schmidt, ki ga je tudi dvignil na približno sedanjo višino. Mestna občina je želela zid porušiti in na njegovem mestu zgraditi niz stanovanjskih stavb, čemur pa se je zoperstavil plečnik. Občina je leta 1926 vendarle sklenila urediti okolico zidu po plečnikovih načrtih. Ta je z obzidjem uredil arheološki park, sam dostop do njega pa je dosegel s prebojem zidu na dveh mestih, na katerih je uredil vhod. Oba vhoda je nadgradil z antičnimi elementi in ostanki.
po vzoru rimske vije Apije, je v zidje nanizal vrsto motivov rimske arhitekture. Piramida, ki jo je postavil na enega izmed prehodov, posnema motiv Cestijeve piramide v Rimu. Projekt je zaključil leta 1938. Večino projektov je Plečnik zasnoval in na novo umestil prostor Ljubljanske tržnice oziroma tako imenovani Živilski trg pa je tam stal že pred Plečnikovim posegom. Projekt Plečnikove prenove tržnic se je začel leta 1939 in zaključil 3 leta kasneje. Plečnik je preuredil celotno območje med Tromostovim in Zmajskim mostom. Tržnica je vključil v svojo vizijo monumentalnega mestnega prostora, ki ga je osnoval po vzoru antičnih mest. Med obema mostovoma je zgradil niz, ki ga sestavljajo paviljon, stebrna lopa, stoa in tempelj. Zgoraj je predvidel prodajalne, pod njimi pa promenado z ribarnico, do katere se meščani spustijo prek vretenastega stopnišča. Ob začetku niza tržnic obiskovalca pozdravi cvetličarna, oblikovana po Paladijevem vzoru templja v templju. Predvideval je tudi pokrit most s stojnicami, ki bi povezal oba bregova. Navdih je dobil po mostu Rialto v Benetkah, a ideja nikoli ni bila uresničena. Mestna občina Ljubljana je leta 2009 ponovno aktivirala njegovo idejo mostu, ki jo je tudi izvedla z izgradnjo novega mostu leta 2010, čeprav ta ni bil zgrajen povsem po Plečnikovih načrtih. Zadnji projekt, ki ga bomo omenili, so Ljubljanske žale. Projekt je prevzel leta 1936, ko je naročnik prenehal sodelovati s prvotnim arhitektom Ivon Spinčičem. Naslednje leto je Plečnik predstavil prve načrte za poslovilni kompleks ali tako imenovan Vrt vseh svetih. Predlagal je kompozicijo ločenih poslovilnih kapel v parku pred pokopališčem. Vhodni del je zasnovan simetrično, stebrišče vodi k vrtmaškemu odru in poslovilni dvorani. Ostale kapele so po parku postavljene prosto. Vhod je kombinacija poslopja z dvema kriloma in umestnim peristilom, ki razmejuje mesto živih in mesto mrtvih. Projekt je bil zaključen leta 1940.